Ob koncu svete maše bi se rad zahvalil tudi gospodu župniku iz Rake Kajunca, gospodu Gregoru Borincu, ki je danes med nami. Tudi rečem zahvalno besedo gospodu kaplanu za današnje razmišljanje v tem prazniku, da bi znali skozi življenje o Božji besedi razmišljati, kaj nam reče Marija, ki je tudi naša mati. Če bomo pozorni, bomo lahko to zaslutili. Kaj nam reče? Da bi na ta način tudi mi živeli, kot je ona živela. Zato bomo še pred procesijo tudi zmolili molitev posvetitve. V tej molitvi posvetitve pomislimo nase, na našo življenjsko pot. Pomislimo tudi na tiste, s katerimi živimo. Niso vsi danes tukaj prisotni, ker ne morejo. Na naše domače, naj bo tudi naša molitev priprošnja k Mariji, naj tudi ona izprosi potrebnih milosti. Zahvala tudi vam gasilcem, ki boste tudi ponesli Marijo skozi naš kraj in se bomo potem ustavili pred Marijinim domom, kjer bomo imeli tudi litanije v čast Materi Božji in tam zaključek. Sedaj pa res z iskrenim srcem molimo k Mariji, naši Materi, ki je tudi Božja Mati. Presveta Devica Marija, ki si Jezusova Mati, ti si ga pod srcem nosila, ga rodila in s njim pod križem trpela. Ti si tudi naša mati, tvoja materinska roka nas je varovala skozi vso zgodovino. Tebi izročamo sami sebe, da bi v molitvi in pokori spreminjali svoja srca. Tebi izročamo naše družine, da bi bile odprte za življenje in bi tam odkrivale duhovne vrednote. Tebi izročamo cerkev na Slovenskem, da bi zvestovje v Evangeliju gradila vednost. Tebi izročamo slovensko domovino, da bi napredovala v žiči vere in krščanskega izročila. Tebi izročamo naše rojake po svetu, da bi ostali zvesti Bogu in svoji domovini. Spremi nas v svoje vlastvo in nas izgleda.